puščavi sva! Hello! Evo začetek novega dneva, po jutranji kavici v Šefčovnu. Sva že na poti proti Volubilisu. Danes so zamenjali voznika in vozi Barbara. Barbara ve, da se vozi po desni strani, včasih tudi po levi. Včasih tudi po levi, ja, tudi to je res. Smo v Volubilisu, mestu, ki izhaja iz arabske besede za oleander. Volubilis je pravo rimsko mesto, ima tudi dve glavni ulici, Cargo pa Decumanus. In največji razcvet so tukaj doživeli okrog leta 200, ko so tudi zalagali Rim z olivnim oljem, pa moko, ter seveda tudi levi za njihove igre. Tole tukaj pa Kapitol, kjer so se srečevali najvplivnejši ljudje tistega časa. Je pa danes še gnezdo za štorkljo tukaj. Koga si arhitekt pogruntov? Kje smo zdaj? V Volubilisu. Ne, v kuhinji ali v spalnici. Jaz bi kopalnico rabila najbolj. Ne morem verjeti, da bom jaz to rekla, ampak tle je vroče. Res. Še jaz švicam. Kaj je šele polet, moj bog. Tlele je res sonce neusmiljeno, vročina pa glih tako. Volubilis je po Rimljanih nekaj časa sameval, kasneje so ga poselili še Berberi. Dokončen zaključek vrednosti, ki je v tem mestu, pa je bilo, ko so gradili ta bogatejše stvari v Meknesu in so pobrali ves marmor. Danes pa je pod UNESCO-va zaščita. Zdaj se vračava iz Meknesa, kjer je glavna stvar v bistvu trg in pa palača z najlepšimi vrati, ki pa so na žalost v renovaciji. Hello. Dan začenjava v Azruju in danes naju čaka napornih 6 ur vožnje do puščave do Merzuge. Zdaj pa na poti naj bi bile tudi neke opice, bomo videli, če jih srečamo. Držimo pesti! Oh my god, to najdem avto! Zvoli! Vse bomo dobili. Radimo! Ja? Kako? Aj, ti že imaš. Po 6 urah nam je uspelo, v puščavi sva!
povem legendo, kako naj bi ta puščava Erkčebi, kjer smo zdaj, pravzaprav sploh nastala. Legenda gre tako, da naj bi v bistvu neka bogata družina zavrnila revno žensko z otrokom in Bog je bil nani tako besen, da je vse skupaj spremenil v veliko puščavo. Kdo bi si mislil, da je tako težko po tem pesku hoditi? Wow. Mogoče gremo kaj gor, kaj se vidi silhueta kamele. Kamelce. Tule so že naše kamelce redi. Tole je pa naš kemp, kjer spiva danes. Dobrodošli v puščavi Erkčebi. Midva sva v enem kempu na robu puščave, ki se imenuje Alien Terrace Desert Palace, sicer pa je v tej puščavi okrog 70 kempov nasploh. Tole pa najin šotor, ki je pravzaprav ogromna hiška, bi jaz temu rekla. A se vidi, se vidi. Hello, I am Črt and welcome to my crib. Evo, tako ful ogromna postelja. Tle imamo zaenkrat še vse zaprt. A ja, nekaj ni okna. Upsi. Tle je okno. Bo pa pol preluftala. Ček, ček, ček. In trenutno je noter Prijetnih 35 stopinj. prijetnih 40 stopinj po moje. Hello. Thank you. Kar na kameli smo. Ful je visoko. Pa tudi kar mogoče malo neudobno, bi rekel človek. Črti gre? Spraševala sva domačine, koliko dolgo lahko zdržijo kamele brez vode v resnici, in so nama povedali, da so naredili en preizkus in da naj bi kamela brez vode bila sposobna zdržati kar mesec dni. Zdaj gremo pa nizko navzdol. Kjer gre najbolj? Wow. Hi. Hi. Wow. Za super zaključek dneva pa sledi še super večerja. 2 težina in pa za Barbaro cvetača s sirom. Ful dolgo časa sva si želela, da bi šla pogledat v Saharo. In zdaj nama je končno uspelo in je res neverjetno. Trenutno highlight tega dopusta, bi jaz rekla. Se strinjam. Zdaj se pa odpravimo nazaj, smo rekli.
Zajtrk v puščavi. Da je to. Jaz sem mislila, sva že vse sorte tažinov sprobala, ampak tazga z jajcem, wow, to je pa novo. First time here. Puščava, las je čudovita, presegla v bistvu vsa